Ja, živijo lepo pozdravljeni. Danes bomo pripravljali sladico, ki sem jaz v mladosti naravnost oboževal. No pa sej, slačičar ni bilo toliko veliko in tiste, ko so bile, so ponujale šam oziroma stepene beljake. Delali bomo indijančke. Ej, meni se kar oči zasvetijo, kadar pred seboj zagledam indijančke. Mi bomo pripravili piškot, ki bo mehek, aromatičen in z dodatkom arome pomaranče, vanilijeva meringa povrh njega in vse skupaj oblito s temno čokolado, ki lepo uravnovesi vse okuse. Poleg tega doda pa še fino hrustljavo teksturo. Jemo jih speš. V skledo dodamo jajce in še sladkor. Pričnemo stepati z ročnim mešalnikom. Stepamo toliko časa, da jajce posvetlijo, približno 7 do 10 minut. Dodamo pomarančno lupinico in aromo pomaranče. Skozi cedilo presejemo moko in sol. Nežno umešamo v 2 korakih. Zdaj vzamemo žlico mase, jo dodamo v stopljeno maslo in premešamo. To bomo potem dodali nazaj noter v maso za piškote. To naredimo pa zato, da se nam maslo lepše vmeša v maso. Maslo vmešamo. Dodamo še maslo in premešamo. Maso za piškote prestavimo v dresirno vrečko. In nabrizgamo piškote na pladen obložen s papirjem za peko. Široki naj bodo približno 4 do 5 cm. Dobili jih bomo nekje 8 do 10. Piškote zdaj prestavimo v pečico, pečemo jih 10 do 12 minut pri 180 brez ventilacije in kot ponavadi na sredini. Naši piškoti za indijančke so pripravljeni, moji so malce kakšen centi plus minus v velikosti, ne se obremenjevati s tem. Lahko jih tudi obrežemo, ampak sedaj je pa čas, da pripravimo švicarsko meringo. To preprosto pomeni, da bomo nad vodno kopeljo postavili en lonec. Pazimo, da se ne dotika vode, gladine vode, tale lonec. Noter zlijemo 150 g beljakov, to je približno 5 jajc in pa 300 g sladkorja bo šlo notri in to bomo potem segrevali na nekje od 50 do 60 stopinj Celzija. Če pa nimate termometra, lahko pa tudi probate s prstom, date notri in če ni več zrn sladkorja, pomeni, da se sladkor stopil in da je vse skupaj dovolj segreto, da pričnemo stepati. Sladkor stresemo k beljakom in pričnemo segrevati in mešati nad vodno kopeljo. Ko so beljaki dovolj segreti, prestavimo skledo na mešalnik in pričnemo stepati. Dodamo še semena enega stroka vanilije. Tole meringo stepamo zdaj približno 10 minut na visoke hitrosti, toliko, da dobimo čvrste vrhove. Čvrsti vrhovi izgledajo takole.
Meringo prestavimo v dresirno vrečko. Meringo na vsak kos piškota nabrizgamo v 3 kupčkih. Indijančke zdaj prestavimo v hladilnik za 1 uro ali pa mogoče še malce več, preden jih oblijemo s čokolado. Nad vodno kopeljo stopimo temno čokolado in oljem. Vanjo pomočimo ohlajene indijančke, tako da so v celoti prekriti s čokolado. Pustimo, da se čokolada strdi pri sobni temperaturi. Hranimo jih na hladnem. Naj vam tekne.